Spoštovane in spoštovani, še zadnjič letos vas pozdravljam iz Evropskega parlamenta v Bruslju. Vesel sem, da parlament tudi v teh časih deluje z mislijo na prihodnost. Ta mora biti socialno pravična in zelena ter temeljiti na spoštovanju vladavine prava in človekovih pravic vseh prebivalk in prebivalcev naše unije. Poleg podnebja, okolja in pravične tranzicije, ki zahteva skrbno načrtovanje, da ne pride do povečanja brezposelnosti, smo na decembrskem plenarnem zasedanju govorili tudi o varovanju pravic narodnih in jezikovnih manjšin. Razprava o manjšinah je na dnevni red prišla na vkljub nelagodju številnih držav članic in političnih sil v EU. Gre za pobudo več kot milijona državljank in državljanov, katerih podpise so zbrale organizacije širom Evropske unije. Vesel sem, da je tudi Slovenija med državami, ki so prispevale dovolj podpisov in upam, da bomo vaše zaupanje upravičili z vzpostavitvijo doslednejših mehanizmov za varovanje pravic manjšin. Zelo blizu smo tudi dokončnemu sprejetju proračuna EU za naslednjih 6 let. Od tega dogovora je odvisen finančni sveženj, namenjen okrevanju po krizi. A ne smemo pozabiti, da evropska sredstva niso brezpogojna, ampak zahtevajo spoštovanje pravil, norm in dogovorov. Misel na prihodnost in na veliko sliko je danes še toliko bolj pomembna. Prevečkrat se zdi, da so se države članice zaprle same vase in politiko krojijo z danes na jutri. Pravzaprav šele v tej krizi dobro vidimo, kako zelo potrebujemo Evropsko unijo za uspešno socialno in gospodarsko okrevanje. Predvsem pa za varovanje temeljnih človekovih pravic, ki so vsemu temu predpogoj. Spoštovane in spoštovani, naj bodo vaši prazniki mirni in kar se da brezskrbni. Novem letu pa vam želim vse dobro in uspešno. Srečno!